V Slovenski Bistrici v teh dneh gostijo dve veliki športni prireditvi. Danes je potekal Festival športa mladih, finale državnega posamičnega atletskega prvenstva za osnovne šole, jutri pa bodo sprejeli še olimpijsko baklo. Pred osnovno šolo pohorskega odreda Slovenska Bistrica so postavili športno-animacijske točke, kjer so se otroci lahko preizkusili v številnih športnih izzivih in doživeli šport in gibanje v vsej svoji širini. Na odprtju so zbrane pozdravili ravnateljica osnovne šole pohorskega odreda Nadja Stegne, direktor zavoda Planica Franci Petek, župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar in minister za vzgojo in izobraževanje dr. Dario Felda. Ustvarjanje pogojev, da se lahko mladi ukvarjate s športom in s tem, kako kakovostno preživljate svoj prosti čas, je ena najpomembnejših nalog države in vseh, ki delamo z vami. Naš osnovni cilj je, da v športnih programih sodeluje čim več mladih, ne glede na vaša različna znanja in sposobnosti. Šport vam mora predstavljati pomemben del vsakdana in izjemno me veseli, da ste se danes zbrali v tako velikem številu. Opažamo, da se vas vedno več v šolo odpravi peš ali s kolesom. Dobra je tudi obiskanost interesnih športnih programov, nad katerimi bdi Zavod Republike Slovenije za šport Planica. Letos vas je sodelovalo 230 tisoč, kar je zelo spodbudno. Vse pa se začne z vzgojo. Tako kot se naučimo računanja in pisanja, se moramo naučiti tudi, da je šport ključ do zdravega in kakovostnega življenja. Nekateri se športno-gibalnimi aktivnostmi srečate že doma, drugi jih spoznate z vstopom v vrtec ali šolo, tudi s pomočjo igrivih in vabljivih programov Mali sonček, Zlati sonček, Krpan in Naučimo se plavati. Vsi ti programi so nepogrešljivi, ne le z vidika promocije športa, temveč tudi z vidika druženja in povezovanja. Slej ko prej vaš šport sooči tudi s tekmovanjem. Tekmovanja so povezovalni element med vami, učitelji in starši, ter med šolo, odgovornimi za šport na lokalni ravni, športnimi društvi in panožnimi zvezami. Danes smo zmagovalci, jutri smo lahko poraženci. To je koristna izkušnja za življenje, ki je polno vzponov in padcev. Športom privzgajamo pomembne vrednote, solidarnost, poštenost, vztrajnost in prijateljstvo. Zato si bomo vsi skupaj tudi v prihodnje prizadevali, da bo šport postal vaš stalni sopotnik. S tem bomo postavili temelje za zdravo, razgibano in napredno družbo, ki biva v okolju, ki ima naravne danosti, ki kar kličejo v gibanju. Na koncu bi se rad zahvalil Zavodu Republike Slovenije za šport Planica, da je po 3 letih premora ponovno organiziral Festival športa mladih in občini Slovenska Bistrica za gostiteljstvo in pomoč pri pripravi dogodka. Po slovesnem odprtju se je okoli 700 učencev in učenk iz več kot 200 slovenskih osnovnih šol v športnem parku pomerilo na finalu državnega prvenstva v atletiki. Več o prireditvi je povedal direktor Zavoda za šport Boštjan Fridrih. Ja, res je. V Bistrici se dogajata dve veliki športni prireditvi. Kar se tiče same pridobitve organizacije, tako da se Zavod Planica je sam nas kontaktiral. Seznanjeni so, da imamo tukaj super pogoje, da so odlični pogoji tako za tekmovanje kot tudi za izvedbo festivala in smo hitro našli skupni jezik, tako da smo tem tudi v sodelovanju z obema osnovnima šolama, občino in pa vsemi upletenimi, no, hitro naredili načrt in današnja to izvedbo je pač skupek vsega tega. Tako da smo res zelo veseli, ponosni. Vidite, da je ogromno otrok, kar je tudi bistvo teh športnih objektov, ki jih imamo, da so polni z otroci, z otroškim smehom in mislim, da s tem tudi svoje poslanstvo izpolnjujemo. Jutri pa seveda tukaj pričakujemo tudi olimpijsko baklo? Ja, tako je. Zdaj v okviru evropskih iger mladih, ki bodo potekale letos v Mariboru, zdaj po večjih mestih po Sloveniji in tudi manjših, no, potuje
baklja. Jutri je čas, da pride tudi v Slovensko Bistrico, tako da bomo z ponosom jo sprejeli in tudi simbolično ponesti to baklo po stadionu. Tako da bomo tudi Bistrica dodali en kameček mozaiku k temu olimpijskemu festivalu mladih.